Danes pozdravljam Tanja Duma v imenu ženskega odbora Slovenskega centra Femmira, ki sodeluje pri tem čudovitem ciklu Znamenite Slovenke. In danes me prav posebej veseli, da bomo slišali verjetno zelo veliko o življenju in tudi o delu dr. Angele Piskarnik. Ene prvih doktoric na Ljubljanski univerzi, botaničarke, pa tudi lahko rečemo pisateljice, znanstvenice na vse načine. In z menoj sta urednica Slovenske matice dr. Ignacija Fridl, ki bo nadomestila dr. Nado Praprotnik, je prav, sem si zapomnila, ja. In bo povedala nekaj o botaničnem delu dr. Angele Piskarnik. In z nami je Janez Stergar, ki je tudi za razne prispevke, ki jih imate tamle prosim na ogled, pisal o življenju te velike, znamenite Slovenke. Izvolite. Lepo pozdravljeni tudi v imenu Slovenske matice. Danes sem zasedla mesto, ki bi ga morala z nami deliti dr. Nada Praprotnik, žal se zaradi bolezni opravičila, je pa pripravila ta prispevek in jaz ga bom prebrala, tako da je z nami sta obe, tako Angela Piskarnik kot Nada Praprotnik. Dobar večer. Vidimo v glavnem znane obraze, tako da računam, da boste lahko še kaj dodali ali pa še kaj popravili. Jaz bom najprej popravil prijateljica Tanjo, da Angela Piskarnik ni bila doktorica Ljubljanske univerze, ker je doktorirala 5 let, preden je bila univerza v Ljubljani ustanovljena. No, ampak pustimo to. Zdaj, slišali ste, da je to tretje predavanje v seriji Znamenitih Slovenk, ki jih skupaj PIN, Mira PIN in Matica prirejata, tako da smo bili povabljeni kar na hitro z predstavitvijo Angele Piskarnik, ki pa tukaj v tej hiši ni nova. Mi smo, tole, kaj vidite gor, leta 2007 imeli klubski večer, posvečen Angeli Piskarnik, večina veste, da se tudi predsednik Kluba koroških Slovencev v Ljubljani in je magister Tine Goleš pripravo rodovnik družine, po katerem se ne bomo sprehajali, ampak ker je čas strogo omejen, samo povem, da je tega, morda še eno naslednjo slico, če bo šlo. Tu vidite, da je Angela Piskarnik, da je kot 10. otrok v kmečki družini v Lobniku nad Železno kaplo bila rojena. Še pred 15 leti smo po tej dvorani imeli posvet, kar široko zasnovano. Angeli Piskarnik so strokovnjaki vseh področji, ki jih je ta, lahko bi rekli, delamo tudi polihistorka in multipraktičarka obravnavala. Žal, enega od svojih velikih glavnih grehov priznam, da zbornik potem nismo pripeljali, čeprav je že vitek bil do izdaje, ampak se še nismo temu odpovedali. Takrat je povod bilo zborovanje Zveze zgodovinarjev s temo ženske v slovenski zgodovini, tam imate en tak lepo zbornik in ker koroške referentke nismo mogli pridobiti, sem jaz prevzel in postal angelolog. Zdela se kakih 100 že. In od takrat smo njen spomin priklicali ponovno zavest ljudje, ki je praktično nismo več poznali. Imamo nekaj še starejših, ki so potem tudi v filmu Amirja Muratovića dokumentarni, dr. Katarina Bogataj-Gradišnik, ki so jo poznali, tudi v filmu nastopala, magistra Mojce enkrat ga ni poznala, ampak nekaj nas je bilo ali na tistem
na tistem posvetovanju ali pa potem pri različnih publikacijah, ki jih imate, ki so novejšega časa, razen dve njeni, mogoče najpomembnejši deli, statutovne razstavljeni. Z Matico Angelo povezuje marsikaj, poznala je sodobnike, člane Slovenske matice in vodilne tudi, recimo Lavo Črmel je bil njen kolega, ima v svojih spominjih Ana Kobler, Kobler-Horecki, Koblereva ščerka, je precej vedela o njej in gradiva imela. Tudi s Penom je Angela bila povezana, saj posredno, Izidor Cankar je bil njen prijatelj, spadala je v krog prijateljskih Frana Saleškega Finžgarja na Trnovem, vse do Pogačnika, ki je bil takrat kaplan in potem urednik Mladike med obima vojnama, ker je objavljala in jo je na koncu življenja tudi pokopal, zlasti pa je s Penom tudi Frances Tele, njen zaročenec, bil povezan. Ker sem že omenil klub koroških Slovencev, bila je, kot ste videli v vabilu, tudi podpredsednica kluba koroških Slovencev pred vojno, po vojni, takrat nekaj časa z Prižihom Gorancem kot predsednikom do smrta, do njegove smrti. Tole, kot rečeno, je samo spodbuda oziroma opomba, da smo, pa, če bomo še uspe tole, drugač pa ne, bomo zaprli, se imamo druge ilustracije predvidene, po katerih, aha, bodo bo takole. Ne, no, sej sem rekel, da to je samo zato, da vidite kakšno družino pade, to je bila ogromna kmetija, po očetovi smrti se je družina tudi razcepila pred prvo vojno. Zdaj pa gremo kar naprej. V tole, kar smo pripravili za danes izbor slik, ob katerih bomo rekli pri vsaki morda samo tri stavke, tako da bo to... Je, ja. Hvala, tako da bo to hitro se vidi. To je nagrobni očeta in mame v Železni kaplji, pred Mariji v Trnju, pa še drugi sorodniki, o katerih bi lahko marsikaj povedali. V Železni kaplji je skoraj vsak tretjin nagrobnik je tudi tiskarnik, ker so mi pomembni ljudje v sami kaplji, ali pa potem lobnikov. Kot rečeno, sedmega leta se družina razcepila, tako sta dve kmetiji, Košnik, Vrdnik, mama je šla v drugo kmetijo, ne v rojstno, Angela je pri Vrdniku rojena. Sama je potem tudi napisala, vidite, narodopisni paperki iz Lobnika pri Železni kapli, Vojdo, zanimivo branje, in tole je ta hiša pri Vrdniku, in sosedna, sam sosedna pomeni pa kakšna četrture hoda. Ta je imela svojo zgodbo, se spomnite morda iz filma ali pa iz literature, kjer vojno so jo partizani požgali in ne čaka Angeli in ga ubil tudi. Ja, drugi sorodniki so bili pa malo pri partizanih, kakšne so partizani ubili. Družina se je delovno pravno že pred prvo vojno razkrala, potem za premoženja, potem je dobilo vojno malo zaradi nacionalne pripadnosti in aktivnosti, med vojno pa še zaradi fašizma proti fašizma. Čeprav te stvari danes bolj umirjeno lahko gledamo. To je pa sosedna kmetija, Košnik, ta je pa zelo podobna, je pod istem filmu nastopala, kjer je sedanji lastnik Edgar Piskarnik, nečak lastnik. Tole bi utegnila biti Angela Piskarnik, pa nismo čisto odsotno pripričani kot detece. No, da se je prerodila, pa izpričuje krstni list. Ne, očeto mami. Znana je potem tista
zgodba že za mamo, da veliko mlajša od očeta, v filmu ste videli, družinska tradicija je, da je pri krstu videl sosed mladi, rekel, di, vedi, hajbeten, to bom poročil neje. Pa sta imela, kot ste videli, 12 otrok, nekateri se hitro obrli, so pa dve še drugi sestri, sta tudi učiteljišče upravili, ker je bila takrat v bistvu edina možna šola, ena je bila potem soproga Janka Kotnika, tako da ta navezava na slovenski prostor je bila tudi družinska, tudi zdaj smo kakšno piskarnico dobili v publiko, lepo. Šolo je osnovno upravila v železni kapli, pa tole pa že spričevala, ki se, mislim, da slabo vidi, ne? Ampak je spričevala iz celoškega učiteljišča. Za ženske je bila najbolj enostavna izobrazba, oziroma edina, ki ni bila izjemna, ali bilo učiteljišče. Ki so predmeti, pa druga stran bom tudi pokazal, ker se vidi, da je Josip Apih, znameniti koroški slovenski zgodovinar, podpisal kot vodja tega učiteljišča in na tem učiteljišču je Angela, bila je, kot smo napisali, pozorbido samorastnica, ker si lahko predstavljate, da 12 otrok družina kmečka ni, čeprav je bila velika, ni mogla, pa če je oče žene, kar si da umrl, ni mogla šolati. Tako da se nekaj s pomočjo skrbiti, ne vemo čistočno, se je šolala in se potem tudi za krajši čas zaposlila kot učiteljica na tem celoškem učiteljišču. Potem je šla, pa ker je to ni bilo dovolj, na spet izjemno pot, da je šla kot privatistka na gimnazijo v Gradcu in to je spričevalo, da je opravila, da je maturirala in če bi videl, piše, da je rajf, torej zrela za univerzitetni študij, v kolikor predpisi ženska to dovoljujejo, izrecno napisano. To se je zgodilo, je bilo dovoljeno, 10. leta se je vpisala na Dunajsko univerzo, no in morda še tam zdaj, že kar, no, pridemo do tega misterija, je bila prva slovenska znanstvenica, je bila prva slovenska doktorca, ali kaj, pridemo, ko gremo na Dunajsko univerzo, med študijem so, kot sem omenil, že Lavo Črmeljo je opazil, bila je zelo visoka, črna, lepa, tu jo vidite, pa na enem poletnem oziroma terenskem izobraževanju seveda edina, ne, še eno zadnje, gospa, ta Angela je v prvi vrsti, med študijem, ki ga je ekscelentno in hitro opravila, ne, od 10 do 14, je sodelovala tudi na Dunaju v življenju koroških Slovencev, kulturnem, tole je iskalo izobraževanje duško straža na Dunaju, bila je tudi pri Daničanih, torej pri teh katoliških društvih, aktivna je bila pa seveda tudi že doma prej v železni kapli v slovenskem kulturnem življenju, recimo v Gamsih na Plazu, te dni, da pač zdaj je šla Karla Prošnika, piše, kako je njen alt z hora donel in njeni bratje, kako so tako popeli, da je bilo včasih treba na se reče publiko vjernike v cerkvi upozoriti, da ne, ali zlasti mlade, ne se ne ovira nekor, kdo je gor, ki poje, ampak ne sledijo obredu maši. Pri tem lahko povemo tudi, da tu je seveda poleg zaročenca Franceta ali Franja Steleta še cvet slovenskega izobraževstva na Dunaju spoznala. Med drugim je bil Majcen, Stanko Majcen, ki je bil med vojno, pred vojno, pa med vojno, podban in ki je potem tudi podpisal dekret, da si jemljajo učiteljski prejemki po aretaciji jeseni novembra 43 že tukaj. In seveda je bil tudi policijski
inšpektor tam med vojno, domobranski. No, Katarina, zdajte se nam spomno. Je bil tudi tukaj, pa vse intervencije niso med vojno nič več pomagali, takrat so bili skupaj. Tu spet vidimo vrsto, ne, slovenskih študentov. Angela je edina s tem klobukom, te prvi mislim, da je Bertranec od Sveta, ne, Katarina? Ja. Tale v zadi, tamljeno, je pa Stele, mislim, da je. To je Dune še med vojno, no, tu je potem dokaz zaročence, zaročenca Franja Steleta in Angele. Stele se je bil poklican v prvi vojni, še preden je ona imela zagovor dizertacije. To se je jeseni 14. zgodil in takrat je bil Stele pa že ujet in potem v Sibirijo, odkuda so, no to je še predvojno, tek predvojno, april 14, vidite, piše ta sestri na Dunaj, Angela, ta Franjo. Ne, doktor Stele piše, spomeni, pozdrave iz Bolonije še. No, potem je nazaj k Angeli, dizertacija na Dunaju, latinska listina, oziroma tole kopija, tole pa listina, dominam clarissimam, tole najbolj jasni gospe Angeli Piskarnik, tele rektori in profesori izročajo listino, da je za doktorico filozofije. To je pomenilo, tudi naravoslovo je bilo takrat na filozofiji, da to zdaj razčistimo. Ti si bil takrat lahko doktor juris ali pa doktor medicine univerzalis, no pa teologije še, ampak vse ostale znanosti so lepa na filozofiji. In tudi to je med novejšimi zadevami pred dvema letoma, oziroma lansko leto je šel zbornik, je tamle fraven diškodiran zid geferlih. Torej ženske, ki študirajo, so nevarne. Ne? To je projekt potekal in je mlajši kolega tudi sodeloval z ravno filozofske, za potem skupaj s člankom objavila. Kjer se vidi, kjere predmete Angela vse na Dunaju inskribirala. In to poleg botaničnih pa geoloških je bila seveda še matematika, kar na začetku. Pa torej naravoslovnih cel kup zraven, ampak upisala, to bo Ignacija zanimala, poslušala je tudi predavanje o Platonu in ne, Platon kot učitelj ali nekaj takega, ne, zelo široko, ne, matematika, sploh in jo je potem tudi poučevala, pa seveda nemščina, nemški jezik, torej literatura, tudi nemška, od Goethe-ja do sedanjosti. To je potem v življenju tudi predavala kot srednješolska profesorica, torej zelo široka, in interesi, in izobrazba na Dunajski univerzi, ki je bleščeče opravila, to leži na tele, diplomi doktorski, ki je na srečo, kar takoj rečem, ohranjena, ker smo takrat ob pripravi tega referata za zgodovinarsko zborovanje, ki je žensko tematiko, slovensko historiografijo, res kar na glavna vrata, prineslo, tam je v Angliji tudi dr. Tina Bachovec, z Celoške univerze referirala v plebiscitnem času. No, in še dogod je omenjena tudi tole slika z promocije in piše ob 20-letnici Danice, gospodična Angela Piskarnik, članica Danice, ki je bila 21. novembra na Dunajskem sveučilišču promovirana za doktorja modroslovja z nastopnikama dveh, torej društva Danice. Zdaj bi spet Katarina povedala, ker sem že pozabil, ta levi je spet ta Stele, drugi, ne, ne Franjo, ki je v času prve vojne potem Franjo nadomestil kot prijatelj Angelin, no in spet tista znanja epizoda, ko se je čez Sibirijo in Ameriko Stele vrnil, leto dni po koncu vojne, je na kolodvoru vzedil, da pač je zarodka zadrta, razdrta in je, citat, napuklo zlomu dežnika.
no, tako da malo lepše zgleda, da vidite, da je bila gospodična doktorica, potem gospa, ne, da titul je tudi gospa pripadala lepa. In širina študija je pomembna tudi globina. Ona je še v istem letu 14 v botanični Zeitschrift objavila članek Plasma Verbindung in Weimosen. To se veza tudi na njena disertacija, zanimivo je, ker je sama fotografirala, tehnika je navduševala, navitve naredila. In druga razprava, imela je več potem objavljenih, je bila pa o učinkovanju fluoresciranja na kaljenje rastlin. A vas to kaj spominja na gensko tehnologijo, pa tako se že pred 100 leti je take aktualne teme načenjala in objavljala pri Avstrijski akademiji znanosti, kar ne, kot mlada in prodorna. Ker tu lahko rečemo, da njena znanstvena pot vrha ni dosegla zaradi ali ženskih okoliščin ali pa za splošnih družbenih. Čeprav je po drugi vojni kratek čas tudi honorarno predavala na Ljubljanski univerzi. No, zdaj nazaj k času med vojno. Črmel je podpisan, srčne pozdrave, Lalo Črmel, ne, Angel Biskrnik, v Hirt na Koroškem, kjer je bila po doktoratu družinska učiteljica v družini dr. Janka Brejca, pa je postal po prevratu predsednik državne vlade, narodne vlade v Ljubljani in je potem tudi službo, no, že 16 leta je najbrž on pomagal pri službi, po vojni pa tudi posredoval, no, tole pa je iz ujetništva, piše Krivi Stefangren oficir Franjo Stele, železna kapla domov in veste, počtova je kar točka, tudi na drugi strani stare, Franjo je evig dajn, vedno tvoj Franjo, od spod je pa še podpisan Pomole, Izidor Mole. Oba sta se tam habilitirala, na voje sloba, ja, Izidor je bil, sam kad se vproščam, sta se habilitirala, knjige dobivala iz Nemčije, preko Težve križa in naprej. Hitimo naprej, takole sta bila ujetnika na sliki, kakšna je bila, kakšen konc je bil, sem povedal, še zraven pa, da se je potem Franja Stele poročil z Melito Pivec, ki je prej na Dunaju ljubezenska pisma prenašala med Angelo in Franjem, ker je bila pa mlajša zgodovinarka, potem je bila kakarka. 16. leta imamo tole odlok, ko jo deželna vlada za provizorično asistentko ali tako nekako nastavlja v Ljubljani, potem je lahko napredovala, ampak ne veliko. Tole potem že malo izbor slik njenih. Tale je zanimiva pri mikroskopu, a ne, to je že v muzeju, potem tista z bubi frizura je potem v sredi 20 let, ko je nehala službovati v muzeju in ko je še vedno ostala sama, kot do konca življenja. In tam pri 80. leto se vprašali sodelavci, kaj pa načrtujete zdaj, je rekla poroko, ne pohoko, ki je grala oziroma podrkavala celo življenje. Tole je dopis rektorju oziroma dekanu filozofske fakultete, ko najavlja, da vloge za privatno docenturo ne bo še vložila, dokler ne bo izdelala svoje razprave o fluori na črni prsti. Do tega potem ni prišlo, kot rečena po vojni je kratko predavala. Tole njena slika tudi, magistra Mojca Jekova na podrobno raziskala, kjer fotograf že piše, znani atelje. Alves Bertolt. Ja, hvala. No, tako je zgledala pa potem malo družinsko življenje. Srednješolska profesorca 26. so zaradi restrikcij finančnih
pa malo političnih, o tem bomo še nekaj slišali, so iz muzeja na Vrbi šla v gimnazijske profesorje v Ljubljani in potem nekaj časa v Novem mestu in spet v Ljubljani. To so pa družina Kogler, Janko in Kotnik. Kotnik. In tale Angela je tlele vsred s to čepico, malo so bili vnici, ne? To pa sestra, pa še otroci. To za srednješolskega profesorja ni bilo takrat nemogoče. Veste, da Portoroža pa ni bilo v Jugoslaviji, ne? Bila je, to moramo povedati, kot rečeno, že pred prvo vojno aktivna v kulturno-prosvetnih organizacijah, ali Železnika, ali oziroma Koroške Slovenca, na Dunaju aktivna. V plebiscitnem času, samostavko lahko rečemo, je vodila skoraj 50 društev v zvezi društev slovenskih ženskih društev na Koroško. In če beremo zapisnike narodne vlade v Ljubljani, so dnevnice dobiva za plebiscitni boj general Majster, nek stopnik, ki se ga zdaj ne spomnim, lahko poiščemo, in doktorica Angela Biskrnik. Ženske so seveda na Koroškem ležejo v deklaracijskem gibanju, stebr, jugoslovanske, ne, in potem v plebiscitnem času pa enako. Angela je to vodila. Vmes je pa bilo vse možno še, da je šla profesorski izpit na Dunaj narediti. Torej, tako rekoč čez fronto, pa najbrž ni lih, če zdravo šla na Dunaj. Potem so pa to možnost ukinili, še posebej, ker torej Avstrijci niso več hoteli šolati naših, ne, Jugovičev in Ljubljanska univerza pa čez 13 dni bo imela stoletnico. Med obima vojnama pa je nekaj časa vodila vse slovensko žensko zvezo katoliško. Bila je predsednica društva akademsko izobraženih žensk. Morda pa še vidimo eno, bila je vodnica pri Orlih in tako dalje in tako dalje. Poleg teh strokovnih, ki jih je imela, botaničnih, postala članica tudi Berlinskega botaničnega društva in tako dalje. 26. leta, ko je Isidor Cankar izstopil iz cerkve, se je poročil, katoliški duhovnik kaplan pri Finžgarju, ki so prijateljevali, s katerim sta leta 20 na Koroškem Angela in Isidor Cankar njegovo igro plebiscit igrala, spričano vse lepo. Zdaj bojo verjetno drugo leto Kamničani ponovno igrali, taka lepa agitka, propaganda. 26 leta je bila med tistimi, s kom se bo poporočil, ta katoliški duhovni kupi nada, je bilo Azangelo, ne, odgovor je bil, vemo, da se je z drugo, ki je bila bogatejša, ki bi mogoče potem tudi karjera, ampak to je pa razglednica, ki je družina, ki je z Borisom vred pisala, ker je bila prijateljica tudi Kitičeve družine. Na domobranski kartoteki, preden se jo rotirali, oziroma ko se jo rotirali, ki še bila prijateljica Kitičeve družine, hodila obiskovati profesora Kitiča v zapor, ne, ker je tale sin Boris, veste, ki je bil takrat. V 30-ih letih je bil paratiran kot skorac, sta pa Kobler in Angela Piskarnik na sodišču pričala, da pač te dva mladeniča sta malo zvedena dragšta, pa iz dobrih družin do tisti prekrški, ta komunistična propaganda bo minila. Ni. Za tehniko, kot rečeno, navdušena, v 20-ih letih, ko je Ljubljanski radio začel delovati, bila predavateljica in o narodnostnih vprašanjih in o naravoslovnih. Zraven je tudi pisala članke in na Koroškem, tukaj tudi o narodopisne, v bistvu o okolici
železne kaple. Tu pišem za mamino biografijo, pa zgodbe v volkovih, tako da, ko so proučevali zdaj to njeno ostalino, ki smo jo uspeli rešiti, sorodstvo Breda Resman se upravičuje, bi rada prišla z Gorenjske, pa še par jih je, bi radi bili tudi danes večer, ampak na srečo smo rešili, da je to zdaj v Arhivu Republike Slovenije in tam je za etnologe veliko, ker je cele kartoteke običajov, rekov, zdravil ljudskih, vse delala, ker se zdaj to pomembno za zavest. Koroške Slovence tu piše, kakšen značaj imajo, da so, ne vem, pridni, lepega vedenja in tako naprej. Bila v Ljubljani, kot rečeno, tudi podpredsednica kluba. Bila v molitveni zvezi za koroške Slovence, nerešene Frce grafa Navar poslanci in ona. Ne. Tudi na ta način, seveda se smo imeli tudi Korošca Gregorija Rožmana za ljubljanskega škofa. Poleg 26. leta, kot rečeno, v profesorski stan mora priti zaradi restrikcij finančnih, piše tudi velike nemški glagol. Učbenik nemškega jezika, pa potem tudi botanične. Žetni slovarček, ki so ga po osamosvojitvi Slovenije, kar apokrifno odtisnjeno. Slovensko-nemški, nemško-slovenski, pa prej sem očitno slabo bral. Tole tisto dopis, ko dekanu piše, mislim, da bo nahtiga od takrat na filozofsko, da bo vložila vlogo za docenturo po spravi o prst, o flori na kaj sem rekel, črni prsti, ne? Ja, tam imamo tudi Tomaša Vrabra, tam imamo potem kakšno sliko, njegovega očita, ki je bil kolega, tudi profesorski z njo. To je ena slika, vidite, ena izkaznica v teh 30-ih letih, pismo mami, na katere je bila močno navezana, tudi pisala, da bo verjetno nekaj roman napisala o koroški materi, ker za Angelo njeno družino smo ugotavljali, da je res simbolna figura, kot ženska, kot narodna voditeljica, kot profesorica. Pred mesecem ste gledali Aleksandro Kornhauser lahko na ljubljanski televiziji, kako jo je Angela kot profesorica pripravila do študija narodopisa oziroma za to zanimanje in teh pričevanj imamo še cel kup. To je neko od kralja, a ne? Takrat se je dekreti predstavljal in tudi upokojil za 3 tedne, dokler jih niso kar dobil. Tudi če si napačno pri volitvah, ne, glasoval, se je zgodil, klerikalci, liberalci, no, tako da tule je tak popis, kako je za par dni bila v eni službi, ali za 3 tedne, pa drugi, pa tretji, pa pokojena, pa spet predstavljena, pa spet predstavljena, to je sama povzela do aprila 41. Ampak dobila tudi kolajno, že v pravljivem obdobju. Prej smo rekli, da je treba razčistiti, da zdaj Angela se je imela za prvo slovensko doktorico. Potem so dostavili, doktorica prava je bila še kakšna druge, pa doktorica medicine tudi. Ampak leta 26, ko je izide monografija, zbornik, no, slovenska žena, je kot znanstvenica in kot doktorica Motar Angela Piskarnik in toliko mlajša pivec Stiletova. Zdaj so pa res pri tem zborniku Fravandi študiran, Zinke Ferlih, ugotovili, da je leta 11 pa že v Pragi Ana Jenko doktorirala tudi kemičarka, ki se je pa 12 leta poročila s Čehom, tam ostala in v slovenski znanosti in tudi potem se ne pojavila več kot kakšna znanstvenica.
nekje omenjena, da je z možem sodelovala, mož pa je tudi malo pri Marie Curie študiral, ampak oba sta v 30-ih letih že umrla in v slovenski zavesti ali pa za slovensko znanost jih ni bilo. Ne? Tole je pa že ja, majca podpisan, da se vzamejo italijanska okupacija, potem enkrat piše, da je bila duša osvobodilnega gibanja v Ljubljani, piše v Hojfarskem glasilu, ko so mislili, da je v Ravensbrücku že umrla. Ne? No, ni. Ampak, ko so jo aretirali, potem celo pa drugačne. Pod Italijani so lepi dokumenti, so marsikaj lahko organizirali in njo so imeli zato, ker je bila profesorica živela v hotelu Miklič, ker sama ni kuhala. So imeli za take delikatna posredovanja, ali pri škofu, ali pri zasedbenih oblastih, za posredovanje, za izpustitve, kot rečeno hodila Kitriča, da početa obiskovat in tako dalje in tako dalje. Nemci so pa prvič, ker je bila kambodžanska Slovenka, in drugič so očitno vedeli, koliko in kaj, so jo aretirali novembra, poslali Ravensbrück, prvina številka, ki ga je preživela z 38 kilami. Tam je tudi njena kuharska knjiga, Lačne, so se pripravljale recepte, pa naj je pa pisala sistematično, uredila, on to je povzetek, kdaj je šla v Ravensbrück, kdaj je prišla, kako je to seveda bilo, do krematorijev, temu se je zvonila, čeprav je bila parka že, torej ta dnevnik, že revir, ne, ali ja, revija, ko so jih odbirali, v filmu ste videli tudi lahko pričevanje. Gospod Trampuš, ki je vmes že umrla, kako je zaščitila na tistem apelu, na mrznem, ki je bila velika, Angel Velika, ona pa mehna in mlada. No, to je pa primer enega recepta, nadevani vilancani v filmu. Smo potem to naredili, to še skica, vse, kaj treba, trcrcrc. Tako da en izvleček je bil v Svobodni misli kot priloga pred leti, da pa še čaka, da bi v celoti. Tak je pa prišla potem. No, to je že, ko se je malo pomogla. Pomogla si je pri sorodstvu na Jezerskem. Iskreniti so na obeh stranih karavank. Hiška še v miri skrije, pa je težava s to lastnino. No, in rekli smo, videli smo, družina Kitrič je bila prijateljska med obima vojnama in tukaj potem predsednik vlade, ne, je bil pa Kitrič, Boris mladi in minister za prosveto je Angelo, ki je vse prišla potem 1. oktobra 1945 postavil za direktorco predoslovnega muzeja, ki se bo v bistvu dvojno odločili od Narodnega muzeja. No, to sta pa oče Vrabar, pa Tone Vrabar, žal že tudi premenjuli z Angelo, sami botaniki. To je en del družine Angela, ta je najstarejša. Ta je mala, se pa tudi opravičila. Mateja Resman pri njeni mami in očetu je Angela potem zadnja leta živela in tam je morala potem se naučiti tudi malo kuhati pa paziti Matejo. Z Bredo, Matejino mamo, tudi na Koroško hodila kot vice pri Vojvodskem prestolu, kot podpredsednica kluba Koroških Slovencev je seveda povezana ves čas aktivno, tako prvo leto je reševala te vojne ujetnike, Korošce, ki so bili tukaj. To je pa že dokument, ki govori o njenem naravovarstvu, pa ne, po smrti je delala, ne, in tukaj pa bo šlo pezir takrat, ko bo
Stane Petrlin vrnil se po diplomi iz vojske, tako kot jaz. Res vse predala, to bomo še potem slišali pri Praprotniku, tole to ne. Ne, da je Stane Petrlin, to je pa to ne Vrabar. To so že kot naravovarstveniki. Zavoda še takrat ni bilo. Aha, to je izročitev Titovega oblikovanja. To je pa zadnje leto njenega življenja. Je pa dobila Evropsko nagrado Van Tienhovna za varstvo narave. V obilju smo povedali najpomembnejša naravovarstvenica v Evropi, članica komisije Cipre. Potem smo imeli kratek insert ogledal, kako je to bilo filmski, kolajno je dobila. To je bilo ogromno denarja, ki ga je razdelila k sorodnikom, taka je pač bila. Tole je potem na stara leta ena lepa in to je to že pokret z nadškofom Pogačnikom, mladostnim prijateljem, ki jo je tudi previdel. No, to je pa še zadnjo od tega slovarček, ki so ga ponatisnila pokrifno leta 92, ne, takrat je vse že naše. Tam je, kot rečeno, boste videli izbor, kako smo pa potem Angelo spravljali v spominsko zavest, da se tu stamo in bomo preskočili na njeno muzealsko in naravovarstveno delo. Potem še par ilustracij, pa besede vaša. Doktor Nada Praprotnik je pripravila prispevek o doktor Angeli Piskrnik in njenem muzejskem, botaničnem in naravovarstvenem delovanju. Angela Piskrnik v Narodnem muzeju Slovenije med letoma 1916 in 1926. V Narodnem muzeju Slovenije hranijo arhiv delovanja Kranjskega deželnega muzeja Rudolfinov in kasnejšega Narodnega muzeja. V tem arhivu je ohranjenih veliko dokumentov, ki nam razmeroma zelo dobro osvetlijo službeno pot Angele Piskrnik v muzeju pred drugo svetovno vojno. V letu 1916 je Angela Piskrnik zaprosila za službo v Kranjskem deželnem muzeju Rudolfinu in bila sprejeta kot, navajamo, začasna praktikantinja. Prevzela je naravoslovni oziroma prirodopisni oddelek ter skrbela tudi za knjižnico in arhiv. Leta 1917 je bila imenovana za asistentko. Torej leta 1917 je bila imenovana za asistentko, ki, navajamo, oskrbuje prirodoslovne zbirke. V tem obdobju je bila strokovno avtonomna in je pri svojem delu imela ustvarjalno in znanstveno svobodo. Urejala ni samo herbarijskih zbirk, ampak tudi ostale naravoslovne zbirke, med drugim zbirke rib, dvoživk in plazilcev. Leta 1918 je tudi formalno postala vodja prirodopisnega oddelka. V letu 1920 se je muzej preimenoval v Narodni muzej. Ko je bil konec tega leta zoolog Fran Kos sprejet na mesto kustosa in je postal novi vodja prirodopisnega oddelka, so se za asistentko, tako po strokovni kot po človeški plati, začeli težki časi. Prišlo je tudi do nesoglasij z ravnateljem Josipom Mantuanjem in celo do disciplinskih ukrepov. Zapisane so se ohranile podcenjevalne izjave njenih moških kolegov. Veliko je bilo nizkih, podlih udarcev. Takole. Res je, da je botanika za prirodopisno znanstveno izobraženo žensko moč
najprimernejša panoga. Vendar pa to ne more biti edino, s čimer se ženska bavi. V eni ali drugi stroki iz drugih panog bo pač še morala delati. Ali pa drugi citat. Njeni rigorozi niso prav nič posebnega. Tretji. Je sicer 5 let v muzeju, a prakse si ni pridobila, ker se ni dala podučiti. Četrti. Glede njenih strokovnih del so naziranja precej različna. Ona sama jih precenjuje z domišljavostjo. Kompetentno sodbo bi moral izreči botanik. Nekoč so jo popoldne celo zaklenili v muzej. Ravnateljstvo je zato prosila, da je blagovolje upozoriti dr. Kosa, da je zapiranje oziroma zaklepanje predsobnih vrat v času, ko je še v uradu, če že ne breztaktna nagajivost, vsaj otročarija svoje vrste. Onemogočali so jo tudi pri znanstvenem delu. Želela se je namreč strokovno izpopolnjevati, vendar so ji v enem od dopisov odgovorili tako. Če bi tem zahtevam ugodili, bi bil muzej inštitut, botanični laboratorij bi bil popolnoma odveč. Asistentka je muzejska uradnica, ki je nameščena za vse prirodopisne zbirke in mora pomagati povsod, kjer je treba. Drugače sploh nima nikake upravičenosti do službe v muzeju. Konec navedbe. Za konflikte v muzeju se je zanimal tudi poslanec dr. Anton Korošec in ravnateljstvo muzeja mu je napisalo zelo obsežno zgodovino pritožb na kar 46 straneh. Med drugim so napisali, navajam, gospodična asistentka je nesramno žalila svoje kolege. Prav tako ni področje asistentke samo botanika, saj muzej nima botaničnega oddelka, ampak samo botanično zbirko v prirodopisnem oddelku. Znanstveni pomen, kakršnega slika pismo, biva samo v domišljavosti dr. Piskernikove, prav tako tudi članstvo v nemškem botaničnem društvu nekaj dosti vredno. Konec navedbe. Pokrajinski namestnik Ivan Hliber pa se je v posebnem dopisu odzval zelo ostro in odobraval notranjo razdelitev v muzeju, da, navajam, kustos dr. Frankos prevzame prvo instančno strokovno vodstvo prirodopisnega oddelka, asistentka dr. Angela Piskernikova je zaposlena v prirodopisni zbirki pod strokovnim vodstvom dr. Frana Kosa. Ako bi se kdo odslej upiral, slušati odredbe ravnateljstva, naj ravnateljstvo nemudoma predloži ovadbo zaradi discipliniranega postopanja. Ako bi se kdorkoli zoprstavljal, češ da odloka ne jemlje na znanje, vas pooblaščam, da ga na mestu suspendirate. Odločno želim, da nastopi v muzeju red v službeno-disciplinskih ozirih. Zato bom pojavene poslušnosti in objestnosti zatrl z vso brez obzirnostjo. Angelo Piskrnik so zaradi upiranja suspendirali 30. novembra 1922, pa je disciplinarna komisija prve stopnje potrdila začasno suspenzijo. 23. maja 1923 je pogojno umaknila suspenzijo. Takole navajam. Sicer z ozirom na vašo izjavo, da ste pripravljeni se pokoriti vsem službenim ukazom in z ozirom na dejstvo, da z dvigom suspenzije niso ogroženi interesi službe. Ko je želela strokovno urediti herbarijske zbirke in posamezne vrste določiti po tedaj veljavnem imenu slovju, je ravnatelj spet podcenjevalno zapisal. Ker asistentka govoriči o znanstvenem obdelovanju materiala in o determiniranju,
ima svoj namen in je govorjeno skozi odprto okno. Rastline so determinirane. S tem je znanstveno obdelovanje v muzejske svrhe gotovo. V starih hrvatskih zbirkah so na etiketah zapisana tedaj veljavna imena, ki pa se zaradi novih spoznanj spreminjajo in je marsikdaj potrebno kar veliko časa in skoraj detektivskih spretnosti, da tedanje imena prevedemo v danes veljavno. Za tako delo je potrebno veliko znanja in izkušenj, česar pa tedanje muzejsko vodstvo ni razumelo. Ko je leta 1924 ravnateljstvo prevzel Josip Mal, so se za angelopiskrnik razmere v muzeju izboljšale. A zatišje je bilo začasno. V letu 1926 je vlada v Beogradu sprejela varčevalne ukrepe. Ravnatelj Josip Mal je pisal tudi narodnemu poslancu in ministru Ivanu Puclju takole. Brezdvomno je, da bi v slovenski javnosti napravilo silno mučen vtis, ako bi v naši osvobojeni domovini, od katere vsi pričakujemo, da nam bo staro kulturno dediščino ne le varovala in ohranila, marveč tudi pospeševala naš nadaljni kulturni razvoj, bila ukinjena zgoraj imenovana mesta, ki jih je po večini kreiral in mogel zdrževati še bivši deželni odbor Kranjski. Kakor mučen vtis bi to napravilo na slovensko-koroško javnost, če bi sedaj naša država to uradnico, mišljena je Angela Piskernik, po toliko letih javne službe postavila na cesto. Nujna posledica take redukcije bi bil ne le zastoj znanstvenega raziskovanja, marveč popoln ruin in kaos v zbirkah našega muzeja. Konec navedbe. Kljub prizadevanjem pa je Angela Piskernik postala žrtev beograjskih varčevalnih ukrepov in izgubila službo. Tako se je zaključila njena poklicna pot k muzeju pred drugo svetovno vojno. V zadnjem letu se ni upirala in borila, ampak je ta prehod iz muzeja v profesorske vrste glede na ohranjene dokumente potekal z njene strani razmeroma tiho in mirno. Očitno se je vdala v usodo, oziroma je presodila, da bi bilo vsakršno upiranje le boj z mlini na veter. Kasneje je v rokopisu Curriculum Vitae, delo in uspehi dr. Piskernik Angela o teh desetih muzejskih letih zelo blago zapisala. Razmere na tem zavodu niso bile prijetne, zato se je takoj namenila, da si poišče službo na kakšnem učnem zavodu. Toda šele 1926 se ji je posrečilo, da je bila imenovana za profesorico na gimnaziji. V Prirodoslovni muzej se je vrnila leta 1945. To obdobje dr. Nada Praprotnik popisuje takole. Službovanje Angele Piskernik v muzeju pred drugo svetovno vojno je možno precej dobro rekonstruirati iz dokumentov, ki so v arhivu Narodnega muzeja Slovenije. Njeno ravnateljevanje v Prirodoslovnem muzeju Slovenije med letoma 1945 in 1953 pa ni tako dobro dokumentirano, saj se je ohranilo zelo malo oziroma skoraj nič arhivskega gradiva. Minister za prosveto dr. Ferdo Kozak je 30. oktobra 1945 izdal odlok. Z ozirom na službeno potrebo in ker je mesto ravnatelja pri Prirodoslovnem muzeju v Ljubljani izpraznjeno, dodeljujem za vršilca dolžnosti ravnatelja pri Prirodoslovnem muzeju v Ljubljani profesorico klasične gimnazije v Ljubljani, tovarišico dr. Piskernik Angelo. Posle naj ji preda dosedanje ravnatelj dr. Frank Koz, o čemer naj se obvesti šef odseka za likovno umetnost in muzeje pri Ministrstvu za prosveto. Od leta 1945 do leta 1950 je bila ravnateljica Prirodoslovnega muzeja. Istočasno je bila tudi referentka za varstvo narave. V Arhivu Republike Slovenije je shranjen njen rokopis
pregled znanstvenega, strokovnega, literarnega, poljudnoznanstvenega in narodnostnega delovanja. V njem je nakratko orisala svoje delo v Prirodoslovnem muzeju. Tako je organizirala stalno razstavo premogov Slovenije, knjižnico Prirodoslovnega muzeja, kartoteko velikega herbarija dr. Frana Dolšaka, cvetnice in necvetnice, javna predavanja o biologiji v muzejskih prostorih, naprimer, kakšen naj bo prirodoslovni muzej, zimsko spanje živali, medved, volk in ris, strupene in nestrupene kače, muzejske zbirke, ptice selivke ali pa predavanje, po katerih poteh se selijo ptice. Predavanja so bila ob nedeljah dopoldne, ko je bil obisk v muzeju največji. Poskrbela je za nakup najpopolnejših znanstveno urejenih entomoloških zbirk. Kspanove zbirke hroščev in Hafnerjeve zbirke metuljev, tudi Vrančičeve zbirke eksotičnih metuljev. Leta 1947 je Prirodoslovni muzej v korist etnografskega muzeja izgubil 3 naravoslovne dvorane v pritličju. Mineraloške zbirke pa so prestavili na hodnik. Zaradi tega so bili prisiljeni, da so razstavne prostore skrčili. Pred preureditvijo so na hodniku prvega nadstropja razstavljali živ rastlinski material, za katerega so se posebno zanimali učitelji osnovnih in profesori srednjih šol. Ogromne omare s herbarji so bile v velikem, enotnem delovnem prostoru, kjer so delali tudi kustosi. V letu 1949 je šel vodič po zbirkah Prirodoslovnega muzeja v Ljubljani. Avtor sicer ni naveden, lahko pa predvidevamo, da ga je napisala Angela Piskernik. V tem vodniku je zapisano. Občinstvu na ogled so bili do nedavnega rastlinski objekti v 3 omarah na desnem pritličnem hodniku. Vse te botanične zbirke so se v preureditvi muzeja 1947 začasno stranili v depoje in morajo ostati tam, dokler si Prirodoslovni muzej ne pridobi novih, dovolj velikih razstavnih prostorov. Te besede oziroma ugotovitve zveni znano še po toliko letih. Še vedno muzej nima primernih prostorov. Na žalost je zaradi prostorske stiske kar nekaj od naštetih predmetov propadlo. Nekaj se jih je izgubilo. Nekatere so kasneje našli pri preurejanju podstrešja. Našli so 64 od 108 dragocenih primerkov vzorcev domačih vrst lesa, ki jih je zbral logar Pinter iz Šmohorja v Zilski dolini in ki jih je deželni glavar Schmidburg daroval Kranjskemu deželnemu muzeju ob slavnostni otvoritvi leta 1831. V točnem letu upokojitve Angele Piskernik od ravnateljice Prirodoslovnega muzeja se v literaturi pojavljajo različne letnice. V svojem rokopisnem življenjepisu iz leta 1966 pa je sama zapisala, da se je upokojila 31. avgusta 1950. Imela je 34 službenih let in 3 dni. Od leta 1950 do 1953 je honorarno vodila Prirodoslovni muzej in referat za varstvo narave. Ravnateljica Angela Piskernik je bila po pripovedovanju nekdanjih uslužbencev do podrejenih na splošno prijazna. Na pisalni mizi je imela zvonček z gumbom in za vsako malenkost je klicala podrejene. Ker ga je preveč uporabljala, so ji ga pokvarili. V času njenega ravnateljevanja je večkrat prišel v muzej v herbarijsko zbirko univerzitetni profesor botanike dr. Ernest Mayer, ki je bil tedaj še asistent oziroma višji asistent v Botaničnem inštitutu Filozofske fakultete. Imela je spoštljiv odnos tudi do mlajših kolegov in bila je dama v najboljšem pomenu te besede. In zdaj še nekaj o Angeli Piskernik in njenem botaničnem delovanju. Angela Piskernik se je kot botaničarka sprva ukvarjala s fiziologijo rastlin. Z tega področja je leta 1914 doktorirala. Disertacijo z naslovom Die Plasma Verbindungen bei Moosen
je leta 1914 na Dunaju tudi objavila v ugledni znanstveni reviji Österreichische Botanische Zeitschrift. Leta 1921 je objavila prispevek Vpliv fluorescentnih barvil na kaljenje semen. Izvirniku Über die Einwirkung fluoreszierender Farbstoffe auf die Keimung der Samen. Napisala je prispevek Blagaj in Freyer in v njem na osnovi dopisovanja med polkograjskim graščankom Richardom Blagajem in kustosom Kranjskega deželnega muzeja Henrikom Freyerjem opisala odkritje znamenitega Blagajevega vročina, Dafne Blagajana, in njegovo pot z Kranjske v Evropo. Neznana pa je usoda njenega botaničnega rokopisa Flora črne prsti. Leta 1932 je pisala dekanu filozofske fakultete profesorju dr. Ivanu Prijatelju, da bo zaprosila za privatno docenturo, ko bo objavljena razprava o Flori na črni prsti. V seznamu svojih del je zapisala, da je o Flori črne prsti govorila tudi na kongresu slovenskih prirodoslovcev na univerzi leta 1935. Leta 1938 je bil referatni sestanek prirodoslovnega društva. Referati so bili leta 1939 objavljeni v zborniku, Angela Piskernik je imela referat Flora črne prsti, a napisan je samo naslov in pripis v oklepaju. Gospa predavateljica uredništvo ni poslala svojega osnutka. In tudi v njeni zapuščini tega rokopisa ni. Leta 1946 je v učbeniku Botanika za višje razrede srednjih šol napisala sistematski del. Angela Piskernik se je ukvarjala tudi z življenjepisi nekaterih naravoslovcev, zlasti botanikov. Za slovenski biografski leksikon je napisala prispevke o Alfonzu Paulinu, Viktorju Podkovšku, Francu Plemlu in Valentinu Plemlu ter Simonu Robiču, pa o briologu Janezu Šaferju, o katerem je pisala v Protos. Po njenih lastnih osebnih podatkih je bil napisan tudi prispevek o njej v slovenskem biografskem leksikonu. Njeno glavno botanično delo pa sta obe izdaji Ključa za določene cvetnic in praprotnic iz let 1941 in 1951. Rastlinski določevalni ključi so dobesedno ključi, ki nam odpirajo vrata v vednost o rastlinah kakega območja. Tudi dolgoletni ravnatelj prirodoslovnega muzeja dr. Anton Polenec je o njenem ključu dejal, da je to ključ, s katerim je tolikim odprla vrata v bogatstvo našega rastlinskega sveta. Z obima izdajama ključa se je trajno zapisalo v zgodovino slovenske botanične znanosti in kulture. O tem je na simpoziju leta 2005 govoril profesor dr. Tone Braber, ki je tudi poudaril, da navajam, bo ravno obnovljeni spomin na avtorico ključa, dobrodošla priložnost za strokovno poglobljen prispevek o doslej malo znani vednosti o določevalnih rastlinskih ključih v načrtovanem simpozijskem zborniku. Konec navedka. Imela je tudi prefinjen občutek za slovenski jezik, zato so tudi slovenska imena rastlin izbrana ustrezno in bi se lahko zgledovali pri njej. Leta 1941 v prvi izdaji ključa Angela Piskernik navaja 2222 vrst, 691 rodov in 124 družin. V izdaji iz leta 1951 pa 2618 vrst, 772 rodov in 134 družin. Njen ključ je bil uporabnikom prijazen in starejši botaniki so ga ljubkovalno poimenovali kar Piskrnica. In zdaj še nekaj o Angeli Piskernik in njenem herbarju. Kot ravnateljica je sama ali skupaj z dr. Ano Budnar Tregubov nabirala rastline za tako imenovani lokalni
in ekskurzijski herbarij. Ana Budnar je bila paleobotaničarka in prva slovenska palinologinja. V letih od 1939 do 1955 je bila kustosinja za botaniko v Prirodoslovnem muzeju Slovenije. Rastline sta nabirali skupaj na različnih lokacijah, od Robanovega kota, Velikega kozja, Pohorja, Kvarnerja, Vremščice, vse do Dalmacije. Na nekaterih herbarijskih listkih je napisala Herbarium dr. F. Dolšak, ker je očitno nameravala nadaljevati zbirko Frana Dolšaka. Ta zbirka je bila sicer pred drugo svetovno vojno prodana Botaničnemu inštitutu Ljubljanske univerze, vendar je bila shranjena v muzeju do leta 1955. Leta 1949 je nastal herbarij po zakonu zaščitenih rastlin. Herbarium flore sub legis protectione. Rastline zanj je v glavnem nabiral dr. Edvard Pajnič, nekaj pa tudi Angela Piskernik. In še nekaj o Angeli Piskernik in varstvu narave. Pomembno je bilo delovanje Angeli Piskernik na področju varstva narave in prav po tem delu jo večina javnosti najbolj pozna. Njen naslednik na tem področju, profesor Stane Peterlin, je zapisal, da verjetno zato, ker je to delo popolnoma zapolnilo njeno zadnjo obdobje od leta 1945 do smrti. Bila je prva, ki se je na Slovenskem s tem poklicno ukvarjala. Bila je prva poklicna referentka za varstvo narave pri Zavodu za zaščito in znanstveno proučevanje kulturnih spomenikov in prirodnih znamenitosti Slovenije. Njena zasluga je bila, da so pravno zavarovali naslednja območja. Rakov Škocja, Martuljek in Blejski otok leta 1949, Robanov kot leta 1950, Krakovski gozd dolino Mlinarca Razor, Mariborski otok, Malo Pišnico in Kozlerjevo goščo na Ljubljanskem barju leta 1951. Veliko pozornosti in truda pa je vložila v oživitev parka v dolini Triglavskih jezer. Leta 1961 je bil ustanovljen Triglavski narodni park. Sodelovala je pri pripravi dveh odlokov o zavarovanju 56 rastlinskih vrst. Išla sta leta 1947 in 1949. Odlok o zavarovanju živalskih vrst je bil sprejet leta 1951. Leta 1954 je bila glavna pobudnica za ustanovitev gorske straže. Osnovni namen je bil, da vzgajajo državljane v pravilnem odnosu do narave in prepreči pustošenje. Gorska straža je v bistvu posebna oblika vzgojnega dela na področju varstva narave in gorski stražari predvsem s pozitivnim zgledom vplivajo na obiskovalce gora. Leta 1962 je ustanovila revijo Varstvo narave. Aktivno je sodelovala pri pripravi zakona o varstvu narave, ki je šel šele po njeni smrti leta 1970. Nažalost, neuspešno pa si je prizadevala za tako imenovani Jugoslovansko-avstrijski visokogorski park, ki bi obsegal območje v Karavankah in Kamniško-Savinjskih Alpah na obeh straneh državne meje. Bila je članica Mednarodne komisije za varstvo Alp Cipra, v letu 1967 je postala njena častna članica. Doma in na tujem je objavila precej naravovarstvenih člankov in prispevkov in o tej temi večkrat predavala. Evropska naravovarstvena ustanova Stiftung FWS je za ta njena prizadevanja leta 1967 podelila Van Tienhovenovo nagrado. Ob 50-letnici prirodoslovnega društva so bila uvedena priznanja Angele Piskernik,
namenjena posameznikom za njihova naravovarstvena prizadevanja. Do leta 1998 so podelili 8 priznanj. Komisija za varstvo gorske narave pri Planinski zvezi Slovenije pa podeljuje od leta 2009 bronasta, srebrna in zlata priznanja dr. Angele Piskrnik in kot najvišje priznanje diplomo dr. Angele Piskrnik. In za konec še nekaj o njenem alpskem botaničnem vrtu Julijane v Trenti. Velika zasluga Angele Piskrnik je, da po drugi svetovni vojni našega edinega alpskega botaničnega vrta Julijana niso prepustili propadu. Že pred priključitvijo dela Primorske k Novi Jugoslaviji je v začetku leta 1947 referat za varstvo prirode pri Zavodu za zaščito in znanstveno proučevanje kulturnih spomenikov in prirodnih znamenitosti Slovenije vzel vrt pod svoje varstvo, da bi ga zavaroval pred nadaljnjim propadanjem. Leta 1949 je strokovno vodstvo Julijane prevzel Prirodoslovni muzej v Ljubljani. Na pobudo Angele Piskrnik so Julijano leta 1951 zavarovali. V uradnem listu Ljudske republike Slovenije je šla odločba, s katero je svet vlade Ljudske republike Slovenije za prosveto in kulturo zavaroval Julijano kot prirodno znamenitost. Leta 1950 je Angela Piskrnik napisala seznam vrst, ki so bile v vrtu. Spisek je naredila na osnovi tablic za označevanje rastlin, ne pa po dejanskem stanju v vrtu. Skrbela je tudi za popularizacijo vrta, se je leta 1951 imela predavanje v nemškem jeziku. Voa dešenje in alpinet v Trenti. Predavanje je bilo za inozemske turiste alpiniste v Trenti. Leta 1952 je v Proteusu napisala tudi članek o vrtu. Z januarjem 1962 je Julijana dokončno prišla pod upravo Prirodoslovnega muzeja Slovenije. Pri odločanju o nadaljnji usodi vrta je sodelovala tudi Angela Piskrnik. Na koncu lahko ponovimo besede dolgoletnega ravnatelja Prirodoslovnega muzeja Slovenije, dr. Antona Polenca na njenem grobu. Eden številnih uspehov na tem področju je tudi ureditev znanega alpskega vrta Julijane v Trenti. Doktor Piskrnikova se je dobro zavedala ne le botanične, temveč tudi velike kulturne vrednosti tega vrta. Sama sodelavci je hodila in nabirala gorsko cvetje in ga prenašala v Trento. Zopet je videla v preurejenem Prirodoslovnem muzeju tisto ustanovo, ki naj nad vrtom bedi. Njena zasluga je, da je Julijana v Trenti danes sestavni del te ustanove. Tako se je uresničila tudi ta srčna želja dr. Piskrnikove, da bi tudi muzej svojim razstavnim gradivom in živim cvetjem v vrtu dvigal botanično znanje v našem človeku in zlasti v mladini obudil ljubezen do naše narave, do naše slovenske dežele, ki jo je ona imela tako srčno rada. Dr. Nada Praprotnik. Vmes sem vam že na koncu še nekaj slik pokazal, recimo, kako izgleda tista diploma. Tole je bila pa plošča Angele Piskrnik v Železni kapli. Prej ste videli Angelo Piskrnik kot začetnico na prvi podobi v razstavi Človek in narava na Obirskem. Zdaj še to lepo vemo pri aktualizaciji
ko smo lansko leto odprli, moram žal povedati, da pred 10 dnevi so videla z vami, da je tole premazano in piše pičke materine. No, in ob odprtju je tole delegacija iz Železne kaplje, a ne? Župan, ti ga poznate, Francijo Zašmrtnik, smrtnik, pevec, Vid Jošina, še ostali, tudi pevci, in zaslužen za to. Klub je dal pobudo sicer, ampak na mesto je pa gospod Skobrne, ki je pa čez mesec potem žal premenil na mesto to vodo. Zdaj pa samo še minuto, da jo slišimo in vidimo. Kot rečeno, tam je še nekaj publikacij, ki so v zadnjem času opozarjam, da je 8. novembra Pošta Slovenije izdala znamko Angele Biskrnik kot prvo serijo znamenite Slovenke, to je pri vanji lahko kakšno tudi dobite za nagrado, da jo je upoštevano v zbornih in v različnih pregledih, to velja, tako da ni slučajno, da je tretja zdala v seriji tu pri matici skupaj z Miro Pinovo, danes popoldne pa poteka sestanek uredniških in mladinskih knjigi, ko spet en izbor delajo 50 Slovenk. Pred par meseci so zaprli razstavo v Bistri, je bilo 10 slovenskih znanstvenic, do sedanjega še živih tudi, tudi Vesolka, Sonita Williams, zraven je tam bila Angela zraven. Zdaj pa še minutko bomo imeli pa v živo, ker ste sicer v tistem filmu Angela, kuharska knjiga dr. Angela Peskrga, Angela Moratovića, lahko živo. Madam, bist du Alexi? Ja, wir haben gestern nach unserer Sitzung eine spezielle Sitzung gehabt mit den Kärntner und mit dem Delegierten von Steiermark über die Grenzen dieses zwischenstaatlichen Schutzgebietes. Und haben eine beiläufige Grenze bestimmt, waren wir recht zufrieden mit unserer Sitzung. Udeležencem je doktorica Biskrnikova opisala lepoto tih planinskih pokrajin in jih seznanila z zanimivostmi, o katerih piše Jezerska kronika. Smo si ogledali pri Železni kapli Koška korita. To so korita iz vasice Kol. Videli ste, da je bila živa kovošica do kraja zagnana in za Goroško in za naravo. Mi to se samo še zahvalilo za vašo potrpežljivost, pozornost. Seveda, če bi želel pa kdo kaj pripomniti ali vprašati, sva pa tukaj. Žal res z opravičilom dr. Nade Praprotnik, ki je strokovno nadaljevala njeno delo in enako tudi pri varstvu narave bila aktivna, zdaj je, ne samo da je v pokoju, ampak je tudi obolela in je zdaj pod antibiotiki, da je lepe postravil vse, da bo širno. Prosim, Tomaš Fragor, izvoli. Hvala lepa. Jaz se opravičujem, ker bi moral v šesti že nekje biti, zato se kar takoj priglasil, da si že vprosim mogoče, da zadnjič, ki bi jo pokaj rekel. Večkrat je bil omenjen, tukaj moj oče, pa tudi moj brat, in če bi bil moj brat še živ, to bi lahko seveda bil, ne, bi najbrž zdaj je zelo regimentno na stopu Jana Cvetoveč. In sicer, 3. novembra lani sem napisal v PP29 sobotne priloge en prispevek o naglaševanju imena gospe Angele Biskrnik. Ona je bila v naši kuhinji doma, ker pogosto, ker je bila odlična sodelovka in prijateljica z mojim očetom, ravno tako s Tonatom, oba dva sta pravzaprav tudi njeno delo v prirodoslovnem muzeju, nekaj časa opravljala, in pa z mamo, ker sta bili skupaj v Ravensbrücku. In seveda nikoli, niti enkrat samkrat, ne, pri nas nihče govoril, ne niti ona sama, ne kot o Angeli, ampak vedno bila Angela. In seveda toliko bolj verjamem, da je bila Angela, ki je bila korošica, in to zavedna korošica, in je seveda Angela in nemški akcent. Nič ni usodnega, to je stvar vere, ne, prepričanja, ali naglašamo Angela ali Angela.
In takrat, ko so to napisali, je kar nekaj tudi botanikov, pa še nekaj drugih poklicalo in je rekel, ja, seveda, se bomo tudi nekaj o tem rekli. Jaz mislim, da ne bi bilo prav, ko bi se v slovenski zavesti ohranilo ime Angela, ampak Angela. Zdijo, ker tudi mislim, Tomaš, da je... Tomaš, gledaj ti bodnačaki, je povedala. Mi smo poklicali tetka Angela. Ja, vse sem tudi jaz to napisal v svojem pismu, da verjetno je v koroškom okolju se celo naglašalo Angela, ki je bil seveda nemški akcent. Ampak najmanj, kar je, je ona, ko je prišla v Ljubljano, verjetno prevzela slovenski akcent, če ga ni že prej tako imela. A veste, jaz bom rekel, mi vemo, koliko je bilo plebiscitu tem Slovencev in koliko jih je danes. Mi tudi vemo, da je bil položaj koroških Slovencev, sploh ne najdemo besede, kaj bi o tem rekli. To je nekaj zelo hudega. In zaradi tega se mi zdi še toliko bolj pomembno, verjamem tako, da se je v družinskem izračilu ogradilo Angela in tudi v okolici, da se danes tako reče. Ampak veste, potem seveda tudi mnogi Slovenci danes pravijo, da hodijo smučat na, kaj že, na svet, ne, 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 pa na Gerlitzen, pa na mesto Sojščica in tako naprej. In celo tudi koroški Slovenci to prevzemajo. Skratka, hočem samo to povedati. Meni se zdi škoda, da je Pošta Slovenije naredila ta kreativc, ali ustrivce, zdaj sem spomnil točno, ustrivce, ne? Na aj. Ja, ustrivce, ne? Jaz sem drugač strah, sem slep, pa ne vidim, tako da sem samo povedal, kako je, tega si zapomnil, ne? Ni greh, če nekdo prepričan, da je bila Angela, ampak mislim, da je predivna Angela, ker je, se pravim, tam sem napisal, zakaj sem tako prepričan, ker ko bi enkrat samkrat rekla Angela, bi jaz to slišal, tako kot če bi kdo rekel, da je napisal neko delo Ivan Cankar. Ja, jaz Tomašnji takrat nisem pojasnjeval, zato ker sem argumente že večkrat objavil. Ona sama je, kot je tam bilo zdaj povedano, tudi Berete Resma, s katero je živela, preživela zadnja leta, je povedala, da se imenuje po Angeli in je Angela. Zdaj pa še včeraj, ko sem to zadnje govoril z dr. Nado Praprotnik, je rekla Angela. Ja, zdaj pa Gorenska, ne? Angela pa Angela. Po moji šlahti, to v prihranju so bili tudi Angele. Jaz sem potem sprejel to, kar je sama rekla. Zdaj, koliko sem občutljiv za koroške Slovence, o tem ne bova, o širši, tudi ne. Ti si sam rekel stvar vere, jaz dam tu vero, da te angelini izpovedi ljudem, s katerimi je tudi zadnje leta živela in ni imela nobenih političnih ali drugih namenov. In je rekla, se imenuje po angeli. In je angelska nedelja in je zadnje brez greha Angela Tiskarnik, čeprav večkrat brez tega ostrilca pišem, pa to prepuščam. Seveda pa poznam in tvojo in Tonetovo argumentacijo in v družini Kmecer, ki so tudi delamo v žlahti in tako naprej. A vidim tam Tiskarnikovo? Ja, vse je povedala, ki se spravljam, da mi smo jo pisali tetka Angela in vse, ja, ne? Eko. Ampak na naš stran, ne? Na naš, ja. Ja. Dobro. Moj oče je bil seveda s tistega konca, ne? On ni bil Ljubljančan, ampak je bil s Pohorja, tako je kot če je pisal čez hrib doma, ne? Čeprav niste bil čisto čez hrib, ne? Ampak je rekel, moja koroška rojakinja je seveda, njemu ni bila tuja, ni bil tuja akcent, ampak enkrat v življenju ga nisem slišal reči Angela pravila. Iskrenik, ja. Tako je. Se upravičujem. Ki bi ob šestih še nekje moral biti. Pustimo to vero, ali je še kakšno drugo vprašanje, pripomba, spomin? Če ni vprašanj, potem bi se danes, predvsem v imenu dr. Nade Praprotnik in v imenu profesorja Janeza Strgarja, hvala, da ste bili, kljub temu, da so bila nekoliko daljša, kaj ne, tako zauzeti poslušalci, upamo, da odhajate domov
z zgodbo, ki vas je navdihnila, in zgodbo, ki jo bomo še dolgo prenašali tudi na prihodnje rodove. Hvala in če ne prej se vidimo na znamenitih Slovenkah v mesecu v decembru, ko bo datuma še ni, bo vse v decembrskih novicah, ampak takrat bo predstavljena Luiza Kasjakova. Hvala lepa. Zdaj pa zunaj še takšen kozarček, piškotek, da še malo poklepetamo. Tako, hvala. Thank you.